se pa kar noče noč vdati. Ti si zaslužil kakšno plaketo za ustranje. No, če prejdemo nazaj k stvari. Jaz sem tudi bil kar nekaj junakov. In sicer z področja tujih jezikov. Hvala. Aj, zdaj to! Romar. Kaj, spet šla varovalka? That's what's going on. Nothing's fine, I'm torn.
can see the perfect sky is dark. You're a little late, I'm already torn. I'm already torn, I'm torn, I'm torn, I'm torn. Kakšen dober nastop. Ja, ampak to iskanje je prav mučno. Najraje bi šla še malo pospat v dijaški dom. Mučno? Meni ni prav nič mučno, mi je pravzaprav kar všeč. Vreme sicer ju ne prekinim, ampak mu oprostim, ker njegova točka bila res vrhunska. Ja, ni slab. Marriage material. No, ko si že omenila dijaški dom, a si mogoče med svojim lepotnim spancem sanjala kakšni onake? No, nisem jih samo sanjala, ampak sem jih tudi našla. A ja? Razsvetli me. Okej. Pa ne, ti! Ja, iščem junake, ne? A jih ne bi moral že imeti, če si že najhitrejši na svetu? Ja, očitno jih nisem iskal na pravem mestu. Hitimo šolska telovatica. Ja, kar pohit, ja. No, čudežna ženska, bi nam povedala kaj več o teh junakih iz dijaškega doma? Ja, ja, lepo slušaj. Dijaški dom je že vrsto let vključen v natečaj Planetu Zemlja prijazna šola, kjer ga organizira društvo Planet Zemlja. V ta namen skupina domskih novinar spremlja in raziskuje teme, povezane z ekologijo in članke objavlja na portalu Ekogeneracije. Obenem s prijavo na natečaj v domu odpadne snovi dobivajo nove podobe. Dijakinje in dijaki ozaveščajo pomen obdelave odpadnih snovi pod mentorstvom vzgojiteljic Sonje Colja, Alenke Nagode in Pauline Margon. Rezultati natečaja bodo sicer znani šele junija, vendar vsem sodelujočim že zdaj čestitamo za trud in pozitivno idejo. V športnem udejstvovanju je bila uspešna dijakinja Kaja Gruden, ki je na krosu dijaških domov zasedla prvo mesto. Njena mentorica je bila vzgojiteljica Pauline Margon. Čestitke! Popoldanski čas so nekatera dekleta posvetila gledališkemu ustvarjanju. Domskim dijakinjam Mojci Poljanec, Doris Piriš, Lenči Rijavec, Nuši Rutar, Jani Vizjak, Tani Cudar in Nini Pavlovič so se pridružili dijakini Katja Cigoj in Teja Šifrar-Bajec. Samostojno in kreativno s pomočjo mentorjev profesorja Samuela Fersura, profesorice Staše Benko in profesorice Laure Brataševec so oblikovali dramski recital Ob dnevu žena. Prek aktualne in zelo zgovorne predstave, ki so jo naslovile Poln kufer, so spregovorile o še vedno prisotnih stereotipnih podobah žensk. Ob tem vsem ustvarjalcem izrekamo pohvalo, Kajo pa vabim na oder po nagrado. Dela, se zavedajo tudi naši dijaki in dijakinje, ki
ki svoje znanje nenehno nadgrajujejo. Izpita DELF iz francoskega jezika so se letos udeležile. Na ravni A2 Neža Ferjančič, Nika Kodelja, Nika Marušič, Tina Mozetič in Nikita Vodopilec. Na ravni B2 pa Julija Štranca. Včeraj smo izvedeli, da so vse uspešno opravile izpit in tako pridobile potrdilo o znanju francoščine, ki jim bo zagotovo dobro služil na njihovi nadaljni življenjski poti. Omenjenim dijakinjam in njihovemu mentorju, profesorju Samuelu Farsuru, iskreno čestitam. Toliko poliglotov, izvrstno. Vem, da čakamo še poročilo Flasha, Batmana, Supermana in Thora. Kje pa pravzaprav so? Ne vem. Pridi, vidiva jih iskati. Zdaj vas bom ostal samo še jaz in moja poezija. And I'm
Seveda, kako uspešen? Pa ti Flash nisi normalen. Kaj mišljajo, smo vsi tako dobri formi kot ti in tvoji junaki? Saj vem, da niste. Ja, ampak je tudi meni vseeno uspelo. Odlično. Ti se najprej malo vdahni. Blizk pa nam bo ta čas predstavil svoje junake. Ja. Tudi letos so se dijaki pod mentorstvom profesorja Danila Putgarja izkazali na športnem področju. Naši rokometaši Ian Špacapan, Miha Polanc, Gal Bizjak, Luka Bratina, David Štor, Matevž Štrancar, Filip Vunjak, Matej Oder, Žan Bizjak, Simon Tratnik, Luka Gobec, Matija Stibil in Žan Žgalc so si prislužili naziv področnih prvakov in se uvrstili v četrt finale državnega prvenstva. Prav tako so bile uspešne naše košarkarice. Ema Kodelja, Karin Stanonik, Živa Ceket, Ana Stopar, Marinela Glavaš, Greta Fabian, Nika Boštjančič, Lea Kovačič, Eva Premrn, Nika Matuš in Valentina Jandrlič. Ponosne so na naziv področne prvakinje in na uvrstitev četrt finale državnega tekmovanja. Uspešnost na športnem področju pa so izkazali tudi Tine Kočevar, Ivan Rudolf, Luka Gobec in Žan Leban, ki so zasedli prvo mesto na področnem tekmovanju za atletike, natančneje štafete. Štafetanje Matevža Štrancarja, Evo Premrn in Žiga Lebana vabim na oder, da prejmejo nagrade. So izkazali odlično poznavanje različnih naravoslovnih ved. Na državnem tekmovanju iz logike sta pod mentorstvom profesorice dr. Tadeja Kobal in profesorja Matjaža Trošta dijakinji Teja Štrekelj in Marijana Medic prejeli srebrno priznanje. Julija Štrancar je na državnem tekmovanju v znanju o sladkorni bolezni osvojila srebrno priznanje. Mentorica je bila profesorica Barbara Cigoj-Drobnič. Na državnem tekmovanju v znanju matematike srednjih tehniških in strokovnih šol, ki je za Primorsko regijo potekala na naši šoli, je srebrno priznanje prejela Kristina Pregel, mentorica profesorica dr. Tadeja Kobal. Na državnem tekmovanju iz finančne matematike in statistike sta Žika Valič in Anej Babič pod mentorstvom profesorice Jane Kete prejela srebrno priznanje. Na tekmovanju v znanju fizike za Stefanovo priznanje je bil pod mentorstvom profesorja Vitjana Juretiča zelo uspešen dijak Miha Kovač in prejel srebrno državno priznanje. Vsem omenjenim dijakom in dijakinjam izrekam iskrene čestitke in vas vabim na oder.
Tisti španec je bil pa res zaslužen. Z vedno več dosežki, ostalo vedno bolj trdni. Trdni kot skala? Bolj kot Tita.